metrov slovenskega rekorderja v poletih. Peter Prevc ima na startni listi med vsemi, ki so danes prisotni, najstarejši ta osebni rekord iz leta 2015. Teh poletov, kot smo dejali, od leta 2019 preko 250 metrov ni veliko. Kaj bo tokrat Peter prikazal v teh vetrovnih razmerah? To je pa dobro, to je pa dobro. Odlično, Peter Prevc. Tole je krasna napoved tega konca tedna. Peter Prevc, 235 metrov in pol. Nižjega zaletnega mesta kot Huber. To bo prevzem vodstva. 3,7, niže je šel, se pravi, da se vidi, da prav veliko višine ni dobro. Tako Huber kot on, precej nižja v fazi preleta. Veliko hitrosti sta nesla seboj, še doskok in pa seveda zadovoljni gledalci na prvo mesto. Prvo mesto, Peter Prevc v teh kvalifikacijah.